Zmaga v razburljivem derbiju, ki ohranja upanje po obranitvi naslova prvakov. Odločilni trenutek v 94. minuti. Viler je izvedel kot Mertel udaril po golu, za zmagoslavo je pa poskrbel kapetan Marko Stavares. Super, super. Zadnja sekunda je ta gol prinesel za nas za motivacija, moral. I to smo zaslužili, do konca smo borili celo sezona. I to je to, smo živi i do konca sezona bomo dali sve od sebe da lako izmagamo. To je Maribor. V primerjavi z zadnjimi tekmami je Darko Milanič spremenil zvezdno vrsto, kjer je Vršič zasedel mesto na strani, v sredini pa je začel Drviševič. Začetek tekme je pripadal Ljubljančanom. Po podaji Finka je v tretji minuti do zaključka prišel Radović, toda v blok se je vrgel Defendi. Na drugi strani akcija Vršič Kapha Tavares in netočen zaključek kapetana. V 18. minuti pa vodstvo domačinov. Izgubljena žoga je Krona Vetru in Eleke omogočila dvojno podajo za prvi gol na tekmi. Sledila je nova nevarna podaja pred mariborski gol, toda strel Klinarja je blokiral Viler. V 35. minuti pa najlepša priložnost za prvake v prvem delu igre. Vršič je s podajo našel Novakoviča, ta pa še lepše odložil Drviševiču. Toda zaključek se ni šel. Za konec polčasa še poskus Finka v zunanji del mreže. Poskus Vršiča pa je zaustavil blok. Na našo srečo se igra nogomet 90 minut ali več, ker po prvem polčasu ni kazalo dobro. Tu smo bili zelo, zelo pasivni, slabi. V pretoku žoge imeli smo nek drugi plan. Ne bom rekel, da bi bil kakšen drugi rezultat, tudi mogoč, definitivno bi bil, mogoč tekma je bila odprta. Vendar smo drugi polčas mi dominirali in no, enostavno sem zadovoljen za to, da smo verjeli v to, da enostavno moramo igrati boljše in da zmoremo igrati boljše in smo potem kronili z dvemi zadetki. Ob premoru reakcija sklopi prvakov. Darko Milanič je namesto Drviševiča in Boharja v igro poslal Jankoviča in Mendija. Moštvo je z vero v preobrat dominiralo celoten drugi polčas. Prva nevarna akcija že v 50. minuti, ko je Tavares lepo zaposlil Mendija. Kot zadnji branilec je za silno zavoro uporabil Fink, toda namesto izključitve le rumeni karton. Prosti strel Vršiča je Vidmar zaustavil. Po obdobju brez priložnosti pa silovita končnica. Najprej poskus Zvobaja v zunanji del mreže. Takoj zatem pa kazenski strel za Maribor. Vršič je na robu 16-metrskega prostora zadel Kelharja v roko. Metrov, ko pa je vrhunsko izvedel Novaković.
v infarktnem finišu serija kotov in po zadnjem zlati dotik kapetana za točkovno izenačenje na vrhu lestvice in za energijo za preostale tri tekme. Moramo gledati na temu, da smo anulirali zelo veliko prednost tekmeca in da so si fanti tudi sami pokazali, da lahko z neko energijo, voljo in tudi, če nekaj v nekem trenutku ne štima, razbijejo zid in na temu gradimo. Prva od treh bo že v sredo v Ljudskem vrtu 16:00 Maribor Rudar Velenje. Zdaj imamo motivacijo in želimo zdaj danes se veseli, seveda, ampak že jutri naprej že razmišljajo za Rudar.